Lepo pozdravljeni. Že star pregovor pravi, da obljuba dela dolg, in kot sem vam aprila obljubil, da v studio povabim našega vodilnega pevca Naceta Junkarja, no recimo, ga danes tudi v studiu imamo. No, na začetku vam bi rad povedal, da je lansko leto izdal tole kaseto, no zdaj vidimo, da je že na CD-ju, in sicer imenuje se Zdrava Marija, ki je izšla v 500-letnici kolegijatnega kapitla v Novem mestu. Letos pa sta s Heleno izdala skupni CD, ki se imenuje Prijatelja za vedno, in zato bom jaz nehal kle trapet neumnosti in bom Naceta povprašal za to, kako je pač to nastalo in take zadeve. Izvoli. Lepo zdrav v prvem obisku na kabelski televiziji, vaš kanal. Skratka, no, se pravi, to je ta CD, zaradi katerega sem pravzaprav danes tu, ne, tole. Skratka, naslov kasete je bil Zdrava Marija, ker je kompletna kaseta je bila posneta v slovenskem jeziku v studiu Luka v Novem mestu, pred katerim se zdaj na ta deževen dan nahajamo. No in sicer, naknadno sem pa posnel še vseh 8 pesmi, ki niso slovenskega porekla v originalnem jeziku, se pravi v nemškem, italijanskem ali angleškem, latinskem, tako ja, jeziku. No in zdaj na te laserski plošči, na CD-ju je 18 pesmi, seveda CD sam po sebi dopušča, mislim, da celo 70 minut lahko, ne? Ja, ja, tako. No, skratka, gor so vse tiste, ne, od Gonojeva Ave Marija, Schubertova Ave Marija, pa Božični čas in podobne stvari. No, kaj pa s tole ta novo? Ja, to je pa Amigos para siempre, skratka, Prijatelja za vedno. Z gospodično Heleno Blagne sva posnela naslovno pesem, tudi tu, v Novem mestu, in je bila, pesem sama je bila en zelo, zelo tak težek zalogaj, bi rekel, kaj ti, zdaj ne vem, koliko od vas gledalcev oziroma gledalk se na glasbo spoznam, pa bom povedal po domače. Običajno se pesem proti koncu dvigne, modulira mi rečemo, za pol do en ton, no, pri tej pesmi pa se pesem modulira za terco, se pravi za 3 tone, no in to je kar težko. Rad bi povedal predvsem to, da je zelo velik prispevek prispeval Tomaž Borsan. Tomaž je bil producent in odigral je vse te stvari, se veste, zdaj se vse snema z umetnimi inštrumenti. In tako sta oba projekta nastala v studiu Luka v Novem mestu. Ja, tako zdaj me pa še nekaj zanima. Tonski tehnik je bil pa Tomaž Maras, pa tale voditelj je včasih prišel malo potežiti do studija. Doskrat, ne malokrat. No, zdaj me pa še tole zanima, kakšne imaš plane za prihodnost? Boš tudi kaj s Heleno še snemal ali boš sam kakšen projekt izdal še? Nekaj smo slišali, da bo neka plesna glasba ob koncu tega leta išla. Ja, ja, letos bom izdal eno ali pa dve kaseti, še ne vem. Ena bo z to plesno glasbo. V bistvu imam pomankanje teh pesmi, ki so malo hitrejšega ritma, šla samba, ali kaj tazga. Gospodična Helena me pa nagovarja za nastope po nekih festivalih, ki sem jih že odpisal, ampak nikdar se ne ve. Nikdar se ne ve, veš kako prav sta pregovor, zarečenega kruha se najbolj najemo, ne, se strinjaš s tem? Ja. Mogoče res, ne, bomo videli. Namreč težko je, recimo, konkretno festival Melodija morja in sonca v Portorožu po dveh zaporednih zmagah je zelo težko ponovno nastopiti na enem takem festivalu. Ja, kar verjamem. Zdaj pa, če imaš še kaj zapovedati, če ne bomo rekla adijo gledalcem, ali še kakšno sporočilce? Kakšno sporočilce? Ja, jaz ne vem, no. Ja, čim lepše poletje, jeseni, ko bo nova kaseta, pa upam, da se vidimo, ne. Da boste s polnimi žepi prihrumeli v trgovine, kjer prodajo CD-je pa kasete, je tako, ne? Dobar, Nace, mi gledalci in MKC ekipa ti želimo v prihodnje še veliko uspehov, še večjih, kot si jih imel doslej, no, ampak jaz ne vem, kaj se še večje lahko pri nas doseže. Skratka, mogoče se še kdaj vidimo v studiju, vi gledalci pa prisluhnite tele skladbici. Aha, še nekaj. V vaši televiziji čim prej šle dobre kamere, dobro opremo, potem tisto težko pričakovano frekvenco, ne? Dobre voditelje, no, sve imate že dobre, ne, ni problem. Tako da bom lahko vas gledal, kaj sem, tukaj dol ali pa v Ljubljani. Tako, hvala lepa. Hvala lepa.
Upam, da ste uživali v tem intervjuju z Nacetom Junkerjem in pa ob tej prijetni skladbi. Danes vam vprašanja, nagradnega vprašanja ne bomo zastavili, ker prejšnjič niste odgovorili na tista tri zastavljena vprašanja. Žal imamo pripravljena dva CD-ja, in sicer CD Prijatelja za vedno in CD Nacetove božične pesmi, ki jih žal ne moremo podeliti, ker vemo, da spet ne boste odgovorili na naše vprašanje, no pa pustimo zdaj to, pustimo to primeru. V glavnem, za mano vidite razobešene zastave, kar pa nam nekaj pove. Pove nam to, da je danes 1. maj, praznik dela, vendar moram priznati, da če se takole obrnem, ni vse skupaj nič kaj praznično, pa tudi včeraj zvečer sem opazil bolj malo kresov na okoliških hribih okoli Novega mesta. Ne vem, ali je temu, kaj je temu vzrok, ali je krivo slabo vreme, ali pa kaj drugega. Torej, oglejte si še ta foršpan za film Sleeping with the Enemy, drugače pa se vidimo prihodnič. Nasvidenje. She is a stranger in a small town. What's your name? Where are you from? A lot of questions. Days when the rains came. Is this what they mean by a warm welcome? Ah, a heart spell spelling you. Bright-eyed girl. Behind her smile. What is it with you? Is a secret. Bright-eyed girl. Behind her laughter. Is fear. I'm sorry. Behind her happiness. Are you okay? I'm gonna be. Is a past she can never forget. I had a husband. He hurt me. She was the only thing I ever loved. I guess I'm just really afraid. She changed her name. 6 months ago, your wife removed her mother from this institution. Look, there's obviously some mistake. My wife drowned. I left him, Mom. She changed her looks. What are you doing here? Waiting for you. I want this taken very seriously. Is she looking for you? She changed her life. If you need any help, I'm here. Is she with someone? I don't know where. Thank. The woman she used to be is dead. Are you okay? Saying goodbye to old ghosts, you know. But the man who always wanted her. Where does she hunt? Still wants her back. I know your every thought, Laura. Nothing could keep me away. I can't live without you. And I won't let you live without me. Julia Roberts, Sleeping with the Enemy.